Vsi vemo, da v današnjih časih, da smo zelo povezani z računalniki, z iPadi, s telefoni, tako da zakaj ne izkoristiti to in nekako povezati tehnologijo in šport skupaj. Mislim, da bomo še spodbudili otroke z naše občine, da bo še bolj vestno trenirali košarko. Da znaš pač dobro driblati, pa da lahko zadaneš iz kjerekoli pozicije. Imam dribling vajo, treba znati driblati z levo roko, z desno, med nogami, za hrbtom. Ja, pač tudi moraš znati rimlik, sem tudi moraš znati vršne košte najprej, pa odbijati žogo, pa jo prijeti.